Hodil sem po svetu, se modrosti naužil, kdor ne zna dajati, ta nikoli ne bo dobil. Torej, današnji festival piva smo organizirali z nekakšnim namenom, bom rekel, dvigovanja kulture pitja piva, ker se nam zdi zelo pomembno, da v bistvu ljudem predstavimo vse tisto, kar pivo lahko ponuja, različne stile, različne v bistvu tudi kombinacije piva in hrane. Tako da smo danes pripravili ta festival z najrazličnejšimi razstavljalci, ki imajo vsak neke svoje specialitete, svoja piva, ki jih uvažajo, varijo, kakorkoli. Imamo tudi določena res eksotična piva. Eno je, tako, če mogoče za primer, Westvleteren 12, kar je nekako velja za najboljše pivo na svetu, tako da smo res veseli, da so vse te ljudje danes prišli in prinesli svoje pivo. Od nekega meniškega piva do nekih temnih, svetlih, skratka res stilov, vseh praktično stilov, ki obstajajo. Veselimo se, skratka, tega dogodka in prepričani smo, da bo uspelo in da bodo ljubitelji piva zadovoljni. Kdor misli, da lahak denar ostane za vselej, ta koraka ritensko misleč, da gre naprej. Da lepota mine, dobrota pa nikdar, lepa misu več zaleže, kakor žrtev na oltar. Poslušal sem, učil sem, mnogo sem prepotoval, a nisem se otresel ene od mojih skušnjav. Všeč so mi ženske, ki pijejo pivo, se smehljajo in gledajo iskrivo. Všeč so mi ženske, ki dobro vedo, da jim po pivu prsi rastejo. Ta ne bo požil, kdor sosedu slabo hoče, ta ne bo nikdar vesel. Veliko sem izvedel in mnogo sem prebral, a še vedno sem krval pod kožo z eno odskušnjav. Všeč so mi ženske, ki pijejo pivo, se smehljajo in gledajo iskrivo. Všeč so mi ženske, ki dobro vedo, da jim po pivu prsi rastejo. Oh, my God.